akcija. Pred približno 5 leti sem se pogledal v gledalo in stopil na tehnico in takrat se je pri meni prižgala luč, da je potrebno nekaj narediti. Poiskal sem Andreja, ki je moj osebni trener že zadnja leta. Kljub nekaj letni pauzi vmes sva zadnje leto spet redno skupaj trenirala 4-krat tedensko. V poslovnem svetu je pač pomembno, da zraven dobre psihične kondicije vzdržuješ tudi fizično, saj sta ena in druga med seboj zelo tesno povezani. Moram povedati, da odkar trenirala se počutim spet dosti bolje, sposobno sem naredi dosti več. Zakaj sem zbral Andreja? Pa predvsem zato, ker mi všeč njegov individualni pristop k vsakemu posamezniku, ki ga trenira, njegovo celostno obravnavanje in tega, da stil treninga prilagodi stilu tvojega življenja. Tako da ga toplo priporočam vsem tistim, ki še razmišljate o tem, ali bi naredili nekaj zase.